Torej še enkrat lep dober večer in dobrodošli na 6. Startup Mysliju. K sebi vabim Petra, Damjana in pa Andraža. Fantje, pridružite se mi, en velik aplavz za njih. Super bi bilo, da se vsedete pod svoje slike, da bomo točno vedeli, kdo ste. To je že taka karmična razporeditev naših govorcev. Peter, diskutirali smo v bistvu glede na s takim zapletenim računalniškim algoritmom, kdo ima za sabo najnapornejšo leto in zdaj ugani, kdo je zmagovalec. Ja, točno eno, zdaj si prvo nagrado. Evo, govorite prosim gostje v mikrofone, mislim, da so že prižgani. Dajte mi malo povedati, kako ste, Andraž. Aha, se slišimo, super. V redu, pač malo utrujen še od vožnje, ampak drugače pa super. Kdaj si bil nazadnje na Štajerskem? Kakšen let, 2 nazaj po moje. Moramo te bolj pogosto povabiti sem, to je... Absolutno. Super, hvala. Damen, si v redu? Se ne vidi. Kako? A se ne vidi, da sem v redu? Po sliki sodeč si ti v bistvu najbolj tak cvetoč in poštirkan in... Ta slika je stara 6 let. A to je razlog? Ja. Koliko je star kufer? 3. 3? Okay. 4. Torej, ko še nisi bil tak aktiven podjetnik, si imel cajt se zrihtati frizerja, pa to... Ja, to še slika iz boljših časov. Make-up, ok, super. Cool. Kdaj si bil ti nazadnje na Štajerskem? Kakšne 2 meseca nazaj. Ok, no, to je že malo boljši odgovor, mi že bolj všeč. Super, Peter, daj ti še mi povej, kak si, no pa jaz upam, da nisi tak, kako zgledaš na te slike, pa res nimaš boljše slike. Zdaj sem pa vrel, ne? Zdaj si pa super, ja, evo. Zdaj se prosim malo premakni bolj tja, evo, da se bomo sedli. Se lahko jaz sedem, jaz si tudi danes mislim, da zaslužim že, da lahko sedim. Evo, skratka današnji misli smo poimenovali pomembna je vztrajnost. Zakaj? Vsi imate za sabo že kar nekaj let podjetniškega eksperimenta, bom tako poimenoval, in vsi ste danes na nek način še živi in zdravi v enem kosu, imate še podjetja, ki poslujejo, ki produkte, ki se nadgrajujejo in grejo naprej. In skratka, kljub temu, da je stopnja umrljivosti med startupi izredno visoka, ste še vedno tukaj. In danes bomo malo analizirali torej elemente uspeha torej startup podjetij, kaj je pomembno, kaj šteje, ampak začetek, da bomo dobili nek okvir, v bistvu, kaj je pomembno oziroma na kak način bomo pristopili k današnji debati, pa en taki kratki filmček Billa Grossa, ustanovitelja enega ameriškega inkubatorja, ki je analiziral svoje člane in pa uspešne, sicer ameriške podjetniške zgodbe in prišel do 5 elementov, ki nekako štejejo in skozi teh 5 elementov bomo šli, tako da skratka, dajmo si kar pogledati ta filmček. I'm really excited to share with you some findings that really surprised me about what makes companies succeed the most, what factors actually matter the most for startup success. I believe that the startup organization is one of the greatest forms to make the world a better place. If you take a group of people with the right equity incentives and organize them in a startup, you can unlock human potential in a way never before possible. You get them to achieve unbelievable things. But if the startup organization is so great, why do so many fail? That's what I wanted to find out. I wanted to find out what actually matters most for startup success. And I wanted to try to be systematic about it, avoid some of my instincts and maybe misperceptions I have from so many companies I've seen over the years. I wanted to know this because I've been starting businesses since I was 12 years old, when I sold candy at the bus stop in junior high school, to high school when I made solar energy devices, to college when I made loudspeakers, and when I graduated from college, started software companies. And 20 years ago, I started Idealab, and in the last 20 years,
We started more than 100 companies, many successes and many big failures. We learned a lot from those failures. So I tried to look across what factors accounted the most for company success and failure. So I looked at these 5. First, the idea. I used to think that the idea was everything. I named my company Idea Lab and how much I worship the aha moment when you first come up with the idea. But then over time, I came to think that maybe the team, the execution, adaptability, that mattered even more than the idea. I never thought I'd be quoting boxer Mike Tyson on the TED stage, but he once said, "Everybody has a plan until they get punched in the face." And I think that's so true about business as well. So much about a team's execution is its ability to adapt to getting punched in the face by the customer. The customer is the true reality. And that's why I came to think that the team maybe was the most important thing. Then I started looking at the business model. Does the company have a very clear path generating customer revenues? That started rising to the top in my thinking about maybe what mattered most for success. Then I looked at the funding. Sometimes companies received intense amount of funding. Maybe that's the most important thing. And then, of course, the timing. Is the idea way too early and the world's not ready for it? Is it early, meaning you're in advance and you have to educate the world? Is it just right, or is it too late and there's already too many competitors? So I tried to look very carefully at these 5 factors across many companies. And I looked across all 100 Idea Lab companies and 100 non-Idea Lab companies to try and come up with something scientific about it. So first, on these Idea Lab companies, the top 5 companies, CitySearch, Cars Direct, GoTo, NetZero, Tickets.com, those all became billion-dollar successes. And the 5 companies on the bottom, Z.com, Insider Pages, MyLife, Desktop Factory, PeopleLink, we all had high hopes for, but didn't succeed. So I tried to rank across all of those attributes how I felt those companies scored on each of those dimensions. And then for non-Idea Lab companies, I looked at wild successes like Airbnb and Instagram and Uber and YouTube and LinkedIn, and some failures, Webvan, Cosmo, Pets.com, Flues, and Friendster. The bottom companies had intense funding. They even had business models in some cases, but they didn't succeed. I tried to look at what factors actually counted the most for success and failure across all of these companies, and the results really surprised me. The number one thing was timing. Timing accounted for 42% of the difference between success and failure. Team and execution came in second, and the idea, the differentiability of the idea, the unique idea, that actually came in third. Now, this isn't absolutely definitive. It's not to say that the idea isn't important. But it very much surprised me that the idea wasn't the most important thing. Sometimes it mattered more when it was actually timed. The last 2, business model and funding, made sense to me, actually. I think business model makes sense to be that low because you can start out without a business model and then add one later if your customers are demanding what you're creating. And funding, I think as well. If you're underfunded at first, but you're gaining traction, especially in today's age, it's very, very easy to get intense funding. So now let me give you some specific examples about each of these. Okay. Evo, najprej da kratek komentar te lestvice, ki jo je Bill sestavil. Se strinjate z njo? Ja, tako, timing je taka, ni lih neodvisna variabla, ne, od vseh ostalih, tako da če izvzameš malo tako nečist neodvisno variablo, je verjetno tim tam na vrhu. No. Ok, super, hvala. Damjan? Jaz bi rekel, da ta timing zaobjema tudi ono, čemu rečejo ponovadi sreča, ne? V tem timingu se dostikrat izkaže tisto, da na koncu moraš imeti v pravem trenutku tudi srečo, ne? Čeprav seveda podjetniki ne verjamejo srečo, vse je planiran, mi smo točno vedeli, da se bo tako takrat zgodilo. Ampak ja, drugače se pa strinjam predvsem s spodnjim delom, kaj je ono, kar je mogoče manj odločilno pri vsem skupaj. Peter? Ja, jaz mislim, da zdaj gledam to, kar gledam tu noter, se kar poistovetim lahko, ne? Ker recimo pri meni, če zgovorim iz svojih izkušenj, je dobesedno šlo po, bom rekel, ali temu rečemo sreča ali timing, se vse, ne? Ampak ni zastojn rek, ne? Da si na pravem mestu v pravem času, recimo, ne? Tako da mislim, da je ta prva, recimo, vse, kar se s mojih izkušenj tiče, kar zadevno, mislim, ne zadev, sigurno je veliko na tem, ne. Okay. Absolutno brez drugega dela, ne, tudi prvega ni. Ok, krasno. Evo, da bomo nekje začeli, začnimo torej pri tem ta srednjem delu, če gremo torej iz, tako kot jih je v bistvu on zašteval in tako so bile Billove predpostavke, skratka pri ideji. Andraž, kaj je bila vaša izhodiščna ideja, ko ste ustanovili Zemanto?
in kako se in zakaj se ta izhodišna ideja spremenila do točke, kjer ste danes? Dobro vprašanje. En del je ostal enak, veliko se je pa spremenilo. Ideja je bila visokotehnološke tehnologije za upravljanje z vsebinami ali pa za delo z vsebinami. Izkazalo se je, da pač ta ideja povsem bila neprimerna okolju in času. Vendarle pa smo dobili pa eno stranko, takrat je bil to Televizija Slovenija, oziroma multimedijski center, ki je nas spodbudila, ok, mogoče pa nekaj bo, in smo toliko časa ustrajali, dokler nismo potem drugih stvari, ki so bile izvedene iz teh idej, najdeli. In veliko stvari okoli tehnologije pa same aplikacije se je spremenila, ampak za čuda je pa ostalo to, da se pa še vedno v bistvu ukvarjamo z vsebinami. Zdaj prej smo v bistvu se ukvarjali s tem, kako jih pisati pa delati, zdaj se ukvarjamo s tem, kako jih promovirati, pa vmes smo še par korakov imeli, ampak na koncu ponavadi vendarle poskušaš nekako eno zgodbo ohraniti in vidiš, da mogoče je bilo pa ena rdeča nit čez vsa ta vijuganja vendarle prisotna. Je bila ta rdeča nit tisti ključni razlog, da ste držali nekako smer, ali je bil preprosto odziv iz trga tisti, ki vas je vodil v to smer, v katero ste šli? Mislim, po mojem smo sicer vsi veseli, jaz pa Boštjan, da nekaj je ostalo od začetka, ampak dajmo biti iskreni, pač obrača se po trgu. In to je v bistvu, da še vedno imamo ta košček, ki je enak, je v bistvu naključje. Omenil si v bistvu, malo smo šli tja, malo levo, malo desno. Kaj so bili tisti ključni faktori, ki vas je premetavalo, kar se tiče ideje levo-desno? A pa izpostavim mogoče tiste, ki so vas najbolj vrgli ali levo ali desno iz neke izhodišne smeri. Mislim, tako idejo pač prilagajaš temu, kaj misliš, da bo šlo, ampak se pa izkaže, da smo bili v neki točki na začetku completely overfounded, potem smo bili zelo malo zatem completely underfounded za to, kar smo hoteli narediti. In potem idejo pač prilagajaš, scope malo širiš, malo usmerjaš. Ampak ne vem, jaz ne gledam na neko tako idejo, bolj gre za biti kreativen pri tem, da odkrivaš, kje si točke, kjer si, kaj je lahko naslednja točka, ki jo lahko narediš dobro, s tem, da to znaš narediti, pa da znaš tudi nekomu to prodati. In v bistvu zaradi tega tudi se mi zdi, da je tim veliko bolj pomemben kot ideja, ker tim je tisti, ki v bistvu uporablja to kreativnost, da prilagaja idejo. Okay, samo še to zadnje vprašanje pri ideji, ne bom še te spustil. Ideje, kako nadgrajevati osnovno idejo in pivotirati in tako naprej. In zdaj ogromno slišimo o tem, v bistvu, da pač ideja narekuje trg, pa ta customer discovery proces in skratka vse te mogoče fancy besede. Ste si vedno že od začetka posluževali torej nekega intenzivnega, sistematiziranega customer discovery procesa? Seveda ne, pojma nismo imeli. Imeli smo pač več sreče kot pameti, to, da je prvi produkt, ki smo ga naredili, nekako ni pogrnil na celi črti. Ne vem, Steva Blanka smo po mojem šele v enem drugem, tretjem letu življenja firme začeli brati. Pa mislim, da takrat pač 2007, niti ko smo začenjali, niti ni bilo toliko tega znanja še vsaj eksponiranega. Mogoče ravno takrat so začeli nastajati pa se formirati ta znanja o customer discoveryju malo bolj in the open. Ampak, iskreno povedan, imeli smo srečo, da prvega produkta za blogerje nismo kompletno falili, ker mi nismo takrat v resnici, ne vem, če smo s kakšnim blogerjem zares poglobljeno pogovarjali se o tem, kar bomo naredili zadnje. Ful ljudem se je zdela to ful fajna ideja, ampak nismo pa benga customer discoveryja, product discoveryja delali. Saj ne v teh smislih izrazitih, ki se zdaj govori. Je pa tudi tako, ko velikokrat pravimo sreča, mislim, da Tomaž Tolfa ima dober quote, da sej sreča pride, ampak sreči pomagaš, da pride. In s tem, da si pač iznajdljiv in da v bistvu se prilagajaš, pač sreči pomagaš, da pride. Ok, super, hvala. Damjan, skratka, Kufer ustanovljen, katerega leta? Uradno 2013, po IPS-u. Ok, neuradno? Mislim, vse skupaj se je začel leto prej. In kaj je bila tista v bistvu izhodišna ideja, s katero ste začeli, ki vas je združila v bistvu v neko ekipo, da ste v bistvu štartali, se zapodili v določeni smeri in kje ste v bistvu danes oziroma zakaj ste danes tukaj, kjer ste?
Izhodiščna v bistvu ni bila ideja, izhodiščno je bil problem. Ne? Izhodiščno je bil problem, kako med dvemi podjetji v Evropi, ki sta več kot 2 uri z vlakom slovenskim narazen, vsak dan pošiljati datoteke ranga 8 do 9 giga, po možnosti varno, ne? Ker vseeno so bile to neke stvari, ki so bile pod NDA in po možnosti kakor toliko hiter. Ne? In kljub temu, da so podjetja upletena v te reči bile svetovne multinacionalke, ki same ponujajo cloud storage, ne? Se je izkazalo, da nobeno od teh rešitev v bistvu ni v redu. Ne? Vsi, ki so imeli zastonj Dropbox akaunte, pa Google, pa tako naprej, so to probali, pa je to trajalo skrajno predolgo, ne? Sprav ta upload v Ameriko, pa pol nazaj dol, pa tako, pa pol se je nekdo spomnil, da to mogoče malo krši NDA, ker zdaj pošiljamo top secret evropski EU-funded projekt v Ameriko na serverje pa nazaj. In na koncu je bilo čisto simpel vprašanje, ali lahko kdo naredi nekaj, da mi sam to eno datoteko pošljemo tja, pa da ni treba FTP-ja uporabljati. Prav, da lahko to tajnica naredi. In smo rekli, valjda, zakaj ne? In v bistvu prva stvar je bil en klient, ki si ga ne inštaliral na računalnik. Vse, kar si dobil, je bilo, da si kliknil ta file, ti je dal en link in ta link si poslal unmu in on je pretakal to datoteko direkt iz tvojega računalnika na svoj računalnik. To je bilo vse. Iz tega je štartal in v bistvu je bilo, ironično v začetku je bilo, kako se pri sharanju fileov izogniti cloudu. Ne? To je bil naš začetek in to je bila prva ideja in izkaže se, da smo mi mislili, da to je prihodnost vsega, ne? Zdaj se bo treba izogniti cloudu in vsem tem uploadom in downloadom in tako naprej. Sam enkrat bo file šel, ful bo varno, izkaže se, kad to ljudem daš v uporabo, ne vejo, kaj s tem početi. In pol prva stvar, ki smo jo naredili, da smo temu dodali cloud. In zdaj smo cloud. Okay, in to vas ni bolelo v bistvu v dno srca, da ste v bistvu kršili neko izhodiščno načelo in filozofijo, ki ste si sveta zakleli, da ne boste v bistvu delali cloud storage? Ne, ni nas bolelo v tem smislu, zato ker bi kršili nekaj, bolelo nas je zato, ker smo gotovili, da zdaj rabimo nekje imeti serverje, pa diske, pa iz tega stališča, ker prej v prvi varianti tega nismo rabili. Je bilo fulcnej vse skupaj. Pa seveda pol druga stvar je takoj, ko si stopil v to, da zdaj pa ponujaš prostor na disku, ne? Zdaj si pa kar naenkrat, zdaj pa konkuriraš velikanom. Ne? In pol v bistvu že v uni točki, takoj, ko smo stopili tja, smo razmišljali samo o tem, kako stopiti zdaj stran z tega. Sprav ne stran v smislu, ne zdaj gremo prodajati banane namesto tega, ampak stran v smislu, kako se zdaj diferencirati stran od tega, kar počnejo oni. Ampak ni že to približevanje velikim brandom, kot so Dropbox, pa OneDrive, pa Box, v bistvu bilo dovolj srhljivo, da se sploh ne bi približevali tem? Mislim, ste bili tako zelo pogumni ali tako zelo naivni, ali kaj je botrovalo temu, da ste pač greš face to face z takimi velikimi korporacijami? Mislim, na koncu je v bistvu naša ideja bila, da ne bomo šli face to face z njimi. Naša ideja je bila, mi bomo naredili tehnologijo, ki bi lahko šla face to face z njimi, pa jo bomo pa prodali nekomu, ki to rad počne, da gre face to face z njimi. Ne? In to so telekomi. Ne? Danes je bilo glasovanje o net neutrality in tako. Se pravi, telekomi že itak bijejo svoje edine vojne z ameriškimi korporacijami, ne? Evropski telekomi, ker jim pač odžirajo prihodke s tem, kad delajo trafik, oni pa nas ne zaslužijo. In mi smo rekli, dajmo mi narediti rešitev, prodajmo jo njim, oni bojo pa pač to prodajali, pa ponujali userjem. To je bila na koncu naša tle pa mogoče lahko denar. Okay. In kako ste prišli v bistvu do te bolečine Telekomov? Je bil kdo iz branže, da je poznal v bistvu, kaj Telekomom povzroča sive lase, ali je bil to nek proces iteracij, da ste v bistvu prišli do te bolečine? Mi smo v resnici iskali, a bi lahko to komu prodali, da ne bi bilo treba iti nam direkt tekmovati s temi. Ker mi smo vedeli, da mi nimamo financ, da bomo šli se marketing proti Google. Ker marketing proti Google se greš na konec tako, da zakupaš oglase pri Google, kar je samo po sebi, neproduktivno. In v bistvu pri tem našem znanju in poznavanju in kontaktih, ki smo jih imeli, pač so bili telekomi tisti, ki je vedno skočili ven
njih bi verjetno zanimali in pa smo pač šli in jih vprašali, če jih zanimali. In to še me kdo zanima, kako en taki mali startup gre prodajati Telekomu, kjer so gospodje v sivih kravatah, vsi dvakrat starejši od vas, mulcev. Je to v bistvu mission impossible, ker ta business to business svet je vseeno relativno zahteven. Kako ste se tega lotili? Uporabili smo vse svoje veze in poznanstva, ki smo jih nabrali v prejšnjih službah in v bistvu valjda ne moreš priti skozi vrata k Telekomu in reči, mi imamo super tehnologijo, vsi vaši userji jo bojo uporabljali, smo pa startup brez denarja, pa lahko da bomo čez en mesec umrli, ampak vi kar pušite to, brez skrbi, mi bomo to supportali, brez težav, sicer ne vemo, če bomo preživeli, ampak in to seveda ne gre. Ne? In tle smo se mi pač probali navezati na podjetja, ki mogoče imajo lahko od tega, da mi nekaj prodamo korist, sama po sebi, pa mogoče nas ne vidijo kot konkurenco ali pa neko grožnjo, pa imajo kontakt z njimi. Se pravi, so na dnevnih bazah v vezi z njimi in to so bili v našem primeru pač proizvajalci serverjev. Ok, tukaj se bomo še potem dotaknili poslovnega modela. Peter, gremo k tebi, hvala. Torej, kaj je bila tvoja izhodiščna ideja? Reševati življenja, kako se ta ideja razvija skozi leta? Ja, zdaj mogoče naša ideja, ne moja ideja, no, je od začetka pa do danes praktično ostala enaka, ne. Se pravi, mi zdaj tisti, ko ne poznajo, kaj delamo, ne, mislim, zdaj za kolega, še mislim, da tudi čisto točno ne vem, ne, sem na IT-u bolj mrza, ne, ampak pri nas recimo ne razvijamo pač prometno signalizacijo, se pravi inteligentno prometno signalizacijo. A tisti, ko ne spremljate tok tehnike, ne, pač avti se bojo drugo leto že počasi začeli sami voziti, ne, medtem ko danes še vedno na ministrstvu razglabljajo med tem, ali se ne 2 rumene lučke prežgejo ali mogoče 3. Ne, se pravi, tehnika, recimo, kar se tiče prometne signalizacije, je na ravni pač, tukaj je bilo avtomobilizem, recimo od leta 1945 mogoče, ne. In mi smo pač šli tu, recimo, en korak, eno stoletje naprej, mogoče, pa smo pač ponudili trgu, se pravi, ta opozorilni sistem, oziroma COPS, tako mu rečemo, ne, Collision Preventing System, ki na nepreglednih cestnih odsekih, ne, opozarja na nevarnost trka v realnem času. Pomeni, da imate tako voznik na stranski cesti, kot voznik na prednostni cesti, ne, informacijo o tem, da se pač približujete in križišču in tem, da je nekdo v križišču in zato ni potrebno postaviti semaforja za 100 000 evrov ali pa pač krožnega križišča za, bom rekel, milijon, ne. In bom rekel, jaz sem se zaletel in od tega je pač prišla ideja in to idejo še danes vozimo, se pravi, izdelujemo to signalizacijo, to opremo, ne, za nevarne cestne odseke, se pravi, da se praktično ni spremenili se ogromno stvari v smislu pač mogoče poslovnega modela, mogoče tem pač, bom rekel, ekipe, ne, mogoče dojemanja strank na ta način, ampak kar se pa tiče samega produkta, ne, normalno, da je napredoval, ampak koncept pa postal popolnoma enak. Takrat, ko si se zaletel, si imel hud pretres možganov, da si se potem lotil podjetniške zgodbe, ali ni bilo take sile? Bi mogel imeti pretres možganov, da se ne bi lotil ne, hecam se. Okay, kak je pa bil odziv v bistvu okolja, v bistvu na relativno enostavno idejo na začetku, so bile kakšne, ne vem, ali v okolju, ali pa znotraj ekipe neka skepsa, kar se tiče, ali pa dvom o tem, da je to nek produkt, s katerim lahko uspeš na trgu? Ja, zdaj jaz, mogoče tako, no, jaz na začetku nismo ekipe, nismo zdaj ljudi, ko so kar preleteli zraven, pa gremo, ne. Bil sem pač sam, ne, normalno, da pač ideja, mislim, sama po sebi ni bila v tistem času dobro sprejeta, ne, ker pač ljudje, tistega, kar ne poznajo, ne, se ponovadi branijo, ne, sploh pač, kadar govoriš o tem, da boš posegal v njihove, bomo rekel, neke informacije, ne, ko pač zdaj, če imamo nek pasivni znak, zdaj boš pa ti povedal, ne, karkoli že, ne, in normalno je bilo 100 ljudi skeptičnih, ne, pa je malo manj skeptičen, ne, ni bilo pa pač zelo malo ljudi, no, ko pač bi pač podpirali, ne, tako da, ja.
Kaj vas je gnalo, za vprašanje za vse, kaj vas je gnalo skozi te hejterske feedbacke, ki jih je bilo verjetno ogromno na tej vaši poti? Kaj, je bila to neka trma, je bila to neka nenormalno močna vizija, kam boste šli, kateri problem boste rešili, kaj je bilo tisto, ker del tega procesa je, ja, pa to ne bo šlo, pa še ta super slovenska kultura, ko imamo vedno izpostaviti 10 problemov namesto ene rešitve. Kaj v vas imate? Ja, mislim, to je po mojem malo stereotipno. No. Jaz edini tak quote-unquote haterski feedback, ki sem ga dobil, je bilo od mame. Ne. Pa ne, to je toliko stresno, daj si kakšno malo resno, ampak kakšno bolj stabilno, pa manj stresno službo, ne vem, pejt za profesorja, ki je podobnega. Pa še to pač fusnota, ne, da v bistvu imata malo podjetje doma, ne, in pač sta vedela in sta me hotela posvariti, nikarte tega, ne. Ampak povsod drugot, ne, pa jaz moram reči, jaz sem zelo pozitiven feedback in spodbudo dobil in tako, ja, seveda, pač noben ni rekel, šur, to mega super, ziher bo šlo, ampak vsi tako, super, nekdo nekaj dela, daj probi, zakaj pa ne? Ok, super. Jaz tudi bi še razmišljal, a je bilo kaj ful slabega feedbacka, dobro. Da je bilo ful... Kaj je rekla mama, no, če smo že pri mamah? Mama? A ja, to prvo si mislite. Aha, okej. Jaz mama rečem moji stari mami. Moja mama ni kaj veliko komentirala. Moja stara mama je pa en let spraševala, kje zdaj delam. In v bistvu me en let spraševala, kdo je moj šef, oziroma pač, ki je to pač tako trajalo, 1 leto približno. Pa sem povedal, pa bi rekla, ja, pa kako imate svojo firmo? Ja, svojo firmo imamo. Ja, dobro, ampak kdo pa je tvoj šef? Ja, tako da, drugače pa tako, no, jaz mislim, da mogoče mi imamo to prednost, tako kot je prej rekel Peter, da v bistvu ful ljudi itak ne razume, kaj mi počnemo. Pol, takoj, ko debata pride do, kaj pa ti delaš, računaš to? Slačen? Pač ljudje se pol trudijo izogniti, ko prideš. Tako da to je v bistvu ful dober izgovor, neki z oblaki. Karkoli tazga zelo tehnično zveničega je zelo v redu. Tako, če boste kdaj rabili ven iz pogovora, pojdite na Google, najte najbolj trapast startup in tagline, kva delajo, samo to povejte. Peter, še kakšen komentar? Ja, mislim, jaz bom tako rekel, mogoče sem razvil v preteklosti en tak algoritem, da v bistvu tisto, kar nočem slišati, ne slišim. Ok, tudi tistega nekega koristnega feedbacka, ki bi ti mogoče bil dobrodošel za tvojo strategijo, ne slišiš? Ne, zato je selektivno, ampak v samem začetku, ko sem moral človek prepričati o svoje stvari, takrat ni v bistvu, mislim, normalno, da sprejemaš, se to ne pomeni, da sem gluh, ampak je pa treba ustrajati, oziroma, mislim, jaz sem ustrajal do te mere, da sem pač sam sebi dokazal, da je pač stvar dovolj dobra, da se pač tega lotiš. In do takrat nisem pustil, pač, da bi mi še preden, pač bi začel kaj, ne vem, karkoli tlet, nekdo to pogasil, Ok, Magdo, na tej točki kako vprašanje, preden se premaknemo naslednjo. Simon? So vi stari, ko ste dosegli? 26. Čakaj, jaz tudi računam. Peter, ti povete čas. 27. Jaz mislim, da je isto 20, zdaj sem 32 minus 5, 27 bo. Simon, 100 giga je tvojega. En aplauz za prvih podeljenih 100 giga. Evo, danes talamo gigabajte, ko za šalo. Naslednje, vsi ste omenili v bistvu v tej iteracijah ideje, v bistvu premikanju, spreminjanju smeri, spolnih impacij v bistvu ekipo. Kako pomembna je ekipa pri tem in zdaj me zanima pa v bistvu, kakšne so bile spremembe ekipe v bistvu na tej podjetniški, na tej poti v bistvu, ki ste prehodili in kaj so bile mogoče najbolj stresne situacije, v katerih ste se iz vidika ekipe znašli? Mogoče Peter, s te strani začnemo.
Ja, zdaj normalno je. Koliko danes šteje tvoja ekipa? Tako bom rekel. Mislim, da zdaj ne vem, lahko rečem zdaj zunanji pač in notranji, ne, se pravi 4 plus, ne vem, po resnici povedano, ampak sigurno 4 še sigurno zunaj pomagajo, ne. Sploh pa ne gre v bistvu za številko, ne, gre za pač koliko je pripadnosti v bistvu projektu, ne. Zdaj jaz štejem kot ekipo tudi svoje stranke, ne, zato tudi to ne pomagajo pač podpirati projekt, ne. Zdaj, logično pa je, da tekom razvoja, ne, se pravi od začetka, ne, od prvega dne, ne, do danes, ne, se je prevetril, bom rekel, ne, kar nekaj ljudi, izkušenj je bilo dost, zdaj najtežje zadeve so bile pa sigurno, ne, ko človek ugotovi, da ni pravi za to, kar naj bi počel, oziroma zakaj se je zadal, da bo počel, ne. Kaj to pomeni, torej, da nisi ta pravi za vodenje ljudi, ali kaj si misliš s tem, da nisi ta pravi? Bolj zato, da tisti, ko je prišel v ekipo, ne, se pravi, ne, da ni oziroma primeren za nalogo, ne, kjer smo mu dali, ali si je pač zadal sam, oziroma karkoli že, ne, in takrat je pač logično najtežje ne reči, ne, se pogovoriti pa iti, ne. Zdaj še toliko slabše, kadar je pač tudi denar povezan, ne, pomeni, da pač še nekomu ne moraš nuditi, ne, tisto, kar si zaželil, ne, in tiste sigurno, ne, tudi težka zadeva, mogoče bi si daj koga želel, ne, pa ga dejansko ne moreš prepričati, ne, ker nimaš dejansko resursov za to, da bi to izvedel, ne. Kaj ti je najpomembnejša lastnost, ko zbiraš novega sodelavca, ena lastnost, brez katere definitivno ne more priti v tvoj tim? Mora imeti željo. Okay. To je, mislim, da prva stvar. Dobro, Damjan? Torej ekipa, začeli ste s koliko? Začeli smo s 5. Okay. Kje ste danes? Na 5. Bravo. Okay. Ampak je bilo pa vmes predvsej več sprememb, kot se sliši iz teh dveh odgovorov. Ajde, daj povej nam. Ne, ja, tako je bilo. Pri nas smo štartali, ko smo štartali, nas je bilo 5, s tem, da eden je odšel praktično takoj po zmagi na Startup leta. To zdaj ni bila dobra reklama za Startup leta, ampak... Ne, saj to ni, pač ni bilo povezano s tem, ne, to je kauzalnost, ampak ja, pač ni se vklopil, šel je pač v boljši svet, ali kako. Je bil to ful pomemben člen vaše ekipe in vas je to prizadelo v smislu razvoja, kompetenc, ki ste jih rabili znotraj ekipe? Tako bom rekel, bil je nekdo, ki je bil od začetka in od začetka v bistvu pred menoj vodil projekt, tako bom rekel. No? Jaz sem bil bolj njegova zamenjava kot kaj drugega, ker pač ni bil pri tem uspešen, ni se našel v tej vlogi. Pa smo mu sicer dali drugo vlogo, ampak pač ne vem, nikoli se ni našel, no, v tem. Drugi člani, sploh ti, ki so začetka delali, ne, so imeli so nekako v glavi, da če bo on šel, bo to konc sveta, ne. Tako je bilo, bolj, ne to, da je res bil konc sveta, ker ni bilo, ne, ampak pač problem je tudi v tem, da je bilo težko prekiniti sodelovanje, zato ker smo se vsi bali, da bo še kdo drug zaradi tega šel, ker bo mislil, da zdaj pa konc sveta. Na koncu na srečo pač se je vse izteklo v redu. In 4 od teh 5 smo še vedno isti. Smo pa vmes je prišel kmalu potem, ko je Gregor šel, je prišel Matej, ki je bil pri nas 1 leto. In vedno je ta riziko, da če pač pridejo k tebi preveč ambiciozni ljudje, ki so dobri in tako naprej, pol pač seveda grejo in naredijo svoj startup, in zdaj dela neke simulatorje vožnje, teh. Tako da v bistvu smo ponosni, da je pač nekdo prišel k nam, pri nas videl startup svet, dobil neki povezavo in pač šel in naredil svojo firmo, ki gre verjetno boljš kot naši zdaj že. Tako da moram reči, da pa smo sveda spet iskali in pa je prišla ena punca, ki je bila tudi pri nas, mislim, da 1 leto, pa je tudi ona zdaj šla drugam, tako da zdaj smo spet nadomestili s 4. osebo. Kaj je spet punca, to je ful v redu v računalniških firmah imeti punce. Zato, ker pol dobiš ta ženski aspekt pri kakšnih stvarih. Ne toliko razvoju, kakor pač povejo ti fantje, to jaz ne razumem, kam moraš tle klikati. Pol back to the drawing board. User experience, torej. User experience, to ja. Tako da, pa vmes smo imeli v bistvu še enega programerja, zelo dolg,
ki nam ga je pa na koncu skoraj Zemanta spalala, ampak na koncu ga je Google, tako da niti Zemanti ni rata. Ok, ja, Andraž. Ok, torej, ta čas, ko razčistita pomožko te zadeve, ki jih imata za razčistiti, ne? Vaša ekipa, to odhajanje, prihajanje, kadriranje, iskanje novega talenta, ta v bistvu tema. Jaz bom začel na 2 točkah prejšnjega govorca. In prva je v bistvu, da se mi zdi res fajn koncept v bistvu to, da se vprašaš ne samo, kaj ljudje v tej firmi počnejo, pa kaj počnejo ljudje, ki so nekoč bili v tej firmi. Ne? Predvsem se mi zdi to odličen koncept in za bodočega potencialnega zaposlenega in za firmo, ker v bistvu to pomeni, da tisto, kar hočeš narediti, nekdo skozi svojo zgodbo v firmi sebe transformira, pride na neko bolj odgovorno, se izboljša v čemerkoli že parametri, ki ga zanima, in izboljša podjetje, se pravi, sebe transformira, podjetje transformira. In je to v bistvu super, po moje, koncept pač. Tudi ko študentom svetujem, kako ne izbirajo, kam iti, ne, jim rečem, poglejte, kje so zdaj tisti ljudje, ki so bili včasih pri firmah, kamor mislite iti. A so še vedno tam, ali so v pisanju računovodskih programov, ali so šli naprej, pa so naredili svoje startupe, ali pa so prevzeli bolj odgovorne vloge, nekje drugje, so se naprej razvili. Ne? In seveda iščeš podjetja, kjer so se kadri tam naprej razvili. To pomeni, da podjetje tudi vlaga v kader, da lahko razvija se. Hkrati to pa tudi potem mičkeno zmanjša to komponento, ker seveda, če podjetje raste, se razvija, seveda ljudje bojo prihajali, odhajali, te, kako bi rekel, meče za nekaj časa, mogoče dober, mogoče ni čez nekaj časa. Pa preden se vrnem na to, bi sam še drugo točko, da se ne pozab. Ja, v IT podjetjih noro manjka punc, računalnikark, žensk in to mislim, da moramo vsi delati za to, da se od začetnih stopenj izobraževanja naprej v bistvu več usmerja v to, ker dejansko prinese eno zelo drugačno dinamiko v tim in to je dobro dinamiko. Ne. Kako bi ti naredil v bistvu reklamo za to, da se ženska populacija pridruži Zemantinemu timu? Kako? Ja, top tim, če se hočeš res razvijati profesionalno, strokovno, je to najboljš. Odnosi so dobri, skratka se trudimo paziti na to, da nimamo nekaterih teh for ali pa česa podobnega, ne, da ne odbijamo, ne, in dejansko zavestno pač želimo tak podjetje imeti. Ne. Koliko imate punc v vašem kolektivu? Ja, trenutno v razvoju nobene, v produktu eno. Tudi tisto, kar je zanimivo, tudi iz te se pravi, profesionalne poti, ogromno punc žensk se v bistvu prestav na druge treke. Ne? In tudi recimo Urška v našem produktu je po izobrazbi računalničarka, pa ne dela kot inženirka, dela kot produktarka. Ne? Sam sem inženir in še vedno imam kaj bi bilo fajn, če bi bilo več deklet, žena tudi v inženiringu. No, anyway, ampak da malo skačem, ne? Zdaj pa nazaj mi smo začela sva 2, zdaj nas je 30. In mislim, da je Boštjan enkrat naredil seznam, da v bistvu alumni Zemante, ne, se pravi ljudje, ki so nekoč delali pri Zemanti, je že čez 100. Ne, se pravi, smo kar veliko ljudi, zdaj kakšne za zelo, zelo kratek čas, ampak še vedno tisto, kar pač se trudiš, je to, da rečeš, vsak je bil zraven in imel dobro izkušnjo. Ne glede na to, kaj je bil na koncu razlog, da smo se razšli na katerikoli strani ali pač na ugotovljeni neki nekompatibilnosti. Ne. Velikrat pa se človek razvija in gre naprej in to po mojem moramo nekako vzeti kot nekaj normalnega. Je pa res, ne, da na čist čustveni ravni, ne, te pa seveda strašno potre, če se sodelavec odloči, da bo nekje drugje nadaljeval pot, ali pa če moraš ti zaradi ali finančnih ali drugih razlogov pač nekomu povedati, da se bomo razšli. Ne. In tega se ne dajem. To recimo z mojega stališča so verjetno tisti najbolj stresni trenutki. Veliko bolj kot sami finančni, pa sami
podjetniško-eksistencialni trenutki, kjer bi lahko vse razpadali. Res te ljudje prihajanja, odhajanja, včasih tudi kaj eksplodira in moraš shendlati. In tam vlagati neko energijo, mislim, da se splača. Ma kak izmed teh alumnijev uspešnejšo firmo, kot je Zemanta v tem trenutku? Kar nekaj jih je na takšni poti, tako da jaz... Si lahko ponosen da na se njih. sliši, ampak upam, da bojo uspešnejši od Zemante. Ja, seveda. Kaj pa ta v bistvu tranzicija, v bistvu od pač voditi ekipo 2 ljudi do voditi ekipo 30 ljudi, se še vedno v bistvu čutite sposobne oziroma je to, razmišljate o nekem profesionalnem managementu? Sej imamo profesionalni management, naš direktor je v ZDA zdaj in v neki točki smo v bistvu prešaltali. Smo pa tudi, ko govorimo o failih, mi smo že relativno zgodaj, 2009 hoteli dobiti zunanjega ameriškega direktorja, pa nam ni uspel. Pa je takrat v bistvu potem Boštjan prevzel, pa potem čez mislim, da 4-5 let nam je v drugo v bistvu uspel ta korak. Ja. Je bila to boleča izkušnja, v bistvu dati krmilo podjetja nekomu drugemu v roke? Ne, v bistvu, ker to smo zelo smooth izpeljali. Tudi prej smo prej sodelovali s Todom skozi neke, recimo temu consulting, podobno, da v bistvu rataš comfortable, da ni bilo tako iz nule direktor. Prej spoznaš človeka, pa tudi vidiš, da obstaja neko vzajemno spoštovanje, ki je tukaj zelo pomembno. Mislim, da hočeš že nekaj časa nekaj dodati. Sorry, sam hotel sem še nekaj prej, ker si jih omenil, da vaš alumni je že 100 ljudi, se že naš je v bistvu še malo pa večji, kot je nas zdaj. Meni se zdi, da tle je pomembno razumeti, da to mogoče ni tako, kot pri neki, ne vem, tradicionalni veliki firmi, kjer je to je delovno mesto, tle je spisek 2A4 strani, to boš delal in to je to, in iščemo kandidata za to, ki ga dobimo, zberemo po vseh tistih testih, takih in drugačnih, je to in zdaj upamo seveda, da se stvari steče. Pač meni se, da tako, že prej smo govorili, kako se ideje spreminjajo, vse se spreminja. In zdaj mogoče ena od stvari je to, zakaj mogoče se ljudje pol odidejo. V večini primerov je, ali tako, kot je rekel Andraž, in tako, kot se je pri nas zgodilo v 2 primerih, da je nekdo pač enostavno, ne vem, začutil nekaj, jaz bi nekaj počel, jaz nekaj, pač to sem prerastel, nekaj bi rad, se je takrat, ti bi ga rad ustavil, ampak seveda ga ne boš ustavil. Mislim, niti veš pri sebi, da pač ni prav, da ga vstaviš. Veš, da tudi ti si šel od nekje, tudi on je prav, da gre. Na drugi strani pa tudi, ko nekoga zaposliš, v bistvu v večini primerov, ko so pač ljudje prišli k nam na delo, pa so se pač usedli za računalnik, sem jaz rekel, dobro deli. Pač delaš lahko vse, kar se ti zdi, da je treba narediti, če boš pa komu pač skakal vzele, ti pa povedal. Da pač to on dela. Ampak dejansko je pač, stvari so na začetku zelo nedorečene, itak se vse razvija, vse se išče se, sploh kaj se dela, kako se dela, pač kaj je smiselno delati, kaj ni. Veliko poskušanja je tudi tako čisto na individualni ravni. A je smiselno, ne vem, delati oglase na Facebooku ali na Googlu ali na Twitterju, pač ti ne moreš da reči, jaz rabim strokovnjaka za Google, če pa ne veš niti, je Google tvoja platforma, ki jo boš ciljal. Tako da meni se zdi, da pač to je tudi ta pol nekun moment, ko mogoče ljudje, ko ustanovijo podjetja, pač ti že, ko greš v to, veš, da lahko da boš čez 2 let delal čist druge stvari, kot si pa zdaj predstavljaš. Ko jaz vem, da danes delam, vedel sem, da bom izdajal račune, pa pač podpisal pogodbe, ampak vse ostalo, kar pa danes delam, si pa pač nisem predstavljal 3 leta nazaj. Zelo daleč od programiranja sem zdaj že. In moram reči, da tudi naši programeri so zelo daleč od tistega programiranja, ki so ga počeli na začetku. Zamenjali smo vmes in programske jezike, in baze, ki se uporabljajo, in platforme, in mislim, ni da ni. Kar pomeni, in valjda je isto pol tudi na drugih področjih. In zdi se mi, da je mogoče, če si ki je to ustanovil, boš pač poril in se boš naučil in pač boš šel s tem. Kamorkoli gre, to boš šel ti. Mogoče nekdo, ki je pa pač prišel naknadno in pač je prišel delati na eno določeno področje, pa pač reče, to ni več to, kar bi jaz rad delal, pač se razideš. Mogoče eno paradoksalno vprašanje, si kdo izmed vas 3 želel iz svojega podjetja, da je imel pač dovolj te neke vloge, želel čisto drugo vlogo, drugo delo, ti si sam rekel, da si na začetku programiral, da si želiš programirati, da delaš čisto druge stvari. Je prišel kdaj tak trenutek na tej zgodovini? Ja, samo moraš to razumeti na večjih nivojih. Eno je, da
tako misliš, nekako dolgoročno, eno je pa v nekem žaru, ki ti neki dol pade ali pa neki zbije sodo dol, da kaj takega pomisliš. In to mislim, da čisto je normalen odziv. Ne. To ta prvo, ne, da bi pa pač res tako, zdaj pa to, jaz tega ne morem več, to pa se mi zdaj v 7-8 letih še ni zgodilo. Dame, Peter? Ja, jaz tudi mislim to, da pač rečeš, jaz imam tega dosti in grem, to je, mislim, če tega ne rečeš v prvem letu vsaj 15krat, pol nisi dosti vložil v ta startup, ne? To je garantirano. Ne? Mislim, ker to boš rekel vsakič, ko bo zmanjkalo denarja, vsakič, ko bo pač nekaj šlo narobe, ko bo ljudje dali v produkcijo, vsakič, ko bo ena stranka imela težave, ki niso bile predvidene, vsakič, ko boš mogel že 4. dan ob 2 zjutraj reševati stvari, boh ve kje na drugem koncu sveta, valjda je to ono, tako ki je rekel, ampak to je ono, v žaru se, da tega niti ne misliš resno, pač moraš reči, ker prav je, da ljudje vejo. Ja, itak, normalno, mislim, se kaj ne rečem to, da, mislim, časih pridejo dnevi, ne, ko bi vsa dan najraje poslal nekam vse, ne, časih pa pač vse teče vrejo, ne, pa se tega, ampak bom rekel, na dolgo rok, mislim, na tak, da bi pa res študiral tem, pa še ni. Je tako malo bolj šaljivo vprašanje, no, kaj naredite, ko ste res jezni? Ne vem, zabrišete tipkovnico čez pisarno, razbijete tegl, odvihrate z pisarne, kričite. Tu za neki taki zanimiv odgovor pričakujem, tako da ne me razočarati, prosim. Klasika, ne, mislim, jaz kadar, mislim, pač imam dost papirologije ali pa recimo kakih bolj tehničnih zadev, no, bom rekel, tuhtanja, pa ne vem kaj vsega skupaj, pač narava, šport, pač, ali pa drugo delo, bom rekel, čist, ki ni povezano s tem, pač nek odklop, se mi zdi, da moraš imeti bilanco. Sekanje drv, recimo. Magari, evo, Okay. karkoli. Dobro. Damen? Jaz imam tako čisto nasprotje od, jaz kadar sem res jezen, to, da sem res jezen, veš potem, da sem tih pa mrmram, tako eno pesem, pa bolj, ko je neumna pesem, bolj sem verjeten jezen. Okay. Ja, nekako poskušamo loputanje z vrati in podobnih stvari ne imeti v podjetju, tako da pač takrat se moraš malo umakniti, ne vem, malo premisliti sam, Zmeditirati. Pa drugo je zelo, vsaj recimo jaz se rad pogovarjam in potem ne vem, grem in rečem Boštjan, dej, greva na kavo in tisto lahko traja 2 uri, da se sprijazni s tistim, s čimer moraš pač se sprijazniti ali karkoli. Ne. Tako da dobro je vedno imeti nekoga, jaz mislim, zaupnika na tak ali drugačen način, lahko je to doma punca, lahko je to poslovni partner, kakorkoli, da lahko skomuniciraš, da ne zbiraš tega vsepno. Ker že po mojem, če poveš nekomu, kaj te res teži, že vsaj lep del tega problema nekako olajšaš, no, vsaj čustveno. Ok, hvala. Vprašanje kako? 100 GB. Aleš? Kaj je bil ta moment, ki je peljal ekipo v pravi smer? Še enkrat lahko Kaj je vprašanje? bil pravi moment, da je peljal ekipo do prave stvari? Okay. Lahko malo bolj konkretno artikuliraš vprašanje. Kaj je peljal ekipo v isti smeri, da ste dosegali vse to kljub vsem preprekam? Torej, kaj je bil ta motivator, s tem plačali ali so to bili fancy šmensi prostori v centru Ljubljane, ali je bil to vizija reševanja življenj, Peter, kaj je bilo tisto? Kar izvolite. Mislim, to je težko reči. Jaz mislim, da tako, kot jaz gledam dinamiko, no, največkrat ljudje se trudijo zaradi drugih ljudi, ki so v istem, sodelavcev, s katerimi čutijo, se pravi, ne nujno, seveda, mogoče kakšna večja ideja, seveda motiviraš s tem, kaj hočeš doseči kot ekipa, kar ne moreš sam, ampak v resnici se vsaj iz mojih izkušenj ljudje trudijo ne zaradi menedžmenta, ampak zaradi ekipe, zaradi svojih sodelavcev. Ker gre res težko, pač zaradi tega vložiš tisti dodaten moment, tisti, kar je treba, da nekako prideš čez. Hvala, Peter. Damen. Peter. Peter. Ja, zdaj, mislim, normalno zdaj odvisno, kaj počneš, ne, je tisto, kar te motivira, ampak zdaj podjetja ustvarjajo dodano vrednost, v našem primeru pač preprečujemo prometne nesreče, recimo, ne, in zdaj
če ustvarimo produkt, pa ga postavimo na večjih mestih, ne, po nekem času ugotovimo, da smo rešili 90% nesreč, ne, pa je se pravi s to ekipo, ki smo pač to zgradili, ne, potem je sigurno tu ena velika kljukica, ne, za to kljukico vrije denar, ampak prvo je pa to, da dejansko to, kar ustvarjaš, ne, se pravi to dodana vrednost, ne, realno prikažeš, ne, in to je tisto, kjer pač, vsak posameznik vidi, ne, da je to, kar dela, ne, opremljivo, ne, se pravi ima nek pomen, vsaj v našem primeru. Okay. Hvala. Še imaš ti kaj? Jaz bi rekel, da sploh v teh začetkih, ki je vse negotovo in nič ne veš, eno je ta vizija, ki jo napišeš v Startup Leta Pitch. Ampak to je ono, to je tam napisan, pa lepo se sliši. Ampak zdi se mi, da so precej bolj motivacijski, so te res kratkoročni neki uspehi, ker pač vsaka stvar rata uspeha, ne. Ono pač čisto v štartu je že to, da si, ne vem, prišel Telekomu 6 milijardno kapitalizacijo na sestanek tehničnemu direktorju, to je že uspeh, ne. Čeprav to je samo strošek zate, ampak je uspeh, ne. In pol, ko podpišeš pogodbo, je uspeh, ne. In pač, ko prvih 20,000 uporabnikov uporablja stvar in vse skupaj crkne, je uspeh. Mislim, preden crkne, takoj, ko crkne ni. Ampak Danes smo slišali na delavnici pred tem mislim, da je pač zelo za kulturo, za motivacijo, za zagon podjetja in ekipe zelo pomembno proslavljanje uspehov. Na kak način vi proslavljate uspeh? Ok, zdaj uradna verzija. No, tako, jej, zdaj pa naprej delati. Uradna verzija. Ok, Andraž, vidim, da ga dobro proslavite, no, to mi je všeč. Ja, uspeh, ne. Jaz bom malo spet razširil vprašanje, ne. Kaj je stvar, ki po eni strani, seveda moraš proslavljati uspehe. To, da je en prodal neki, ne. Jaz naše prodajalce ameriške, ne, občudujem, koliko animated gifov je na svetu, ne. Jaz ne bi verjel, da jih je toliko, ne. Ne vem, če kaj drugega počnejo, razen da iščejo ta prave animated gife za vsako objavo, da so kaj prodali, ne. Ampak načeloma moraš pač prepoznati uspeh, povedati seveda. Hkrati, ne, se pravi, uspeh je pomemben. Hkrati je pa stvar, ki pa najbolj dobimo ošpice, je pa, da mi kdo reče, no, iz uspešnega podjetja Zemanta ali pa zdaj si pa uspešen, ne, ker to pa hkrati, to pa pomeni neko končnost, ne, da si dosegel nek uspeh in si se zadovoljil. V resnici, ne, kot podjetnik pa veš, da se čaka sam še safar naprej, ne, in da pač ni, da dokler pač si ti tisti, ki je odgovoren na kateremkoli nivoju že za podjetje, pač je ta odgovornost toliko bistveno večja od kakršnega koli tazga končnega uspeha, ki ga zelo mediji radi iščejo, ne. In pač prvo povem, dajmo se najprej zmeniti, mi se trudimo, smo podjetje, startup, kakorkoli nam že rečete, nismo še uspeli, imamo nekaj uspehov, ampak uspeli nam pa še ni. Potem se pa lahko naprej pogovarjamo, ne, zdaj kje smo, pa kaj delamo, pa kaj mi smatramo za uspeh, ne. In moraš ta uspeh v podjetništvu, ne, se pravi uspeh čez noč, ne, to ponovadi traja 7-8 let, ne. In moraš dejansko tudi ne samo te poslovne uspehe imeti, ampak jaz imam za uspeh, ko nek naš inženir gre pa predava na dobri konferenci. Jaz imam za uspeh to, da pošiljamo ljudi v tujino, pa v bistvu vedno nekako želimo od njih, da predavajo, da znanje širijo pol lokalno. Uspeh, da inspiriramo, da semle pridemo pa da rečemo, vse se da, ne, ugasnite TV, prodajte ga na Bolhi, in pejte rajš kaj delati, ne, ker tam so pač same neumnosti. In vse to, ne, šteje za uspeh, ne, in te uspehe vmes ne moraš nekako imeti nekaj več, kakor sam tisti posloven / finančen uspeh, ki bo ali pa ne bo, ne, tudi mi smo 8 let v tem, pa še ne vemo, a bo kaj iz tega. Resnici na ljubo, 8 let, 7-8 let že, vsak let rečem, jaz ne vem, če bomo čez 1 let še obstajali. Sicer delamo vse, da bomo, ampak tudi danes tega ne znam reči, ne. In moraš pač reči še neke druge stvari, zaradi katerih to počneš, ne sam nek tak finančni, posloven, končni uspeh, ne. Sem se sam spomnil zdaj, ko je on to začel smejati. Lik danes so imeli naši idejo. Mi imamo vsako leto
septembra, ali začetek oktobra, nisem čisto sigur, kdaj datum, ampak vsako leto imamo tako, v enem tednu imamo zdaj že tradicionalni krizni sestanek, na katerem ugotovimo, da nam bo februarja zmanjkalo denarja. In to je zdaj že 3. leto zapored, ne načrtovano, ampak vsakič je zdaj je čas, da pač se seznanimo s situacijo, ne. Ker to je pač dokler je denarja tako, da živimo, pač nobody cares, ne, ti se obadi s tem, pač ne, nima veze. In pol vedno je ko pridemo na pismo, zdaj samo še par mesecev, ne, nekaj bo treba, pač vedno se rečem, dajmo imeti sam sestank, pa da vidimo, kaj če kakšna ideja. No in to je zdaj postavljeno in pol danes je pač en od naših inženirjev, oni radi malcajo skupaj z drugimi inženirji, drugih firm, kar je ful dober, ker to je ful kroženje idej pol. In so v bistvu menda danes prišli na kosilo do tega, da mogoče bi lahko organizirali kar vse slovenski krizni sestanek startupov, da jim bo drugo leto zmanjkalo keša. To je očitno pri vseh, tako ne samo pri nas. Da v bistvu 27. oktober bo svetovni, mislim, slovenski dan, krizni dan startupov, kako jim bo februarja zmanjkalo keša. Ja, to je ta pač letna bilanca. Februarja bo 0. Peter, še kaj se dodati? Lahko preskočimo. Malo preskočimo. Tam zadaj je bilo še eno vprašanje za 100 gigabajtov. Ja, v bistvu samo vprašam, kako dolgo traja ta jeza, ponavadi, ko je predizhodno situacijo. To je bilo vprašanje samo za 50 giga, no, tako da boš se še mogel malo potruditi, ne. Hecam se. Ok, gremo naprej. Skratka, bili smo zdaj pri ekipi, ideje smo obdelali. Kaj pa v bistvu spremembe tega poslovnega modela? Skratka, kaj se pa s tem poslovnim modelom dogajalo? Peter, mogoče začneš ti. Kaj je bila neka tvoja izhodiščna ideja, kako boš zaračunaval, komu boš zaračunaval, koliko boš zaračunaval in kako se je to in zakaj se je to spreminjalo do tega, ker ste danes? Ja, tu pa sigurno, ogromno zapovedati, bom probal čim na krajš. Zdaj je normalno, da ko narediš pač nek produkt, se pravi, ki ga pač misliš prodati državi, si pač naiven totalno, par mesecev, par let včasih, direkt bo šel, bojo kar kupili in to je to. Zdaj, če še ne veste, smo v recesiji, ampak nismo od leta 2013, ampak od leta 1990, kar smo se osamosvojili, vsaj tako sem jaz ugotovil, da je problem bil v glavah in kadar pač sodeluješ z večjimi institucijami, sploh če so to državne, je pač proces obračanja, kot da bi bila pač letalna nosilka od tu pa do New Yorka, se pravi, praktično se nikoli ne obrne, če pač ne ustvariš. In tukaj se mi zdi, bom rekel, je ta biznis model pri nas, kako temu rečete, rečemo, bom rekel, kar parkrat bil zavrten, se pravi od klasične prodaje, se pravi, da pokličeš na občino, bo te kupili, imamo to, do tega, da pač prispeš z modelom, da boš ti to financiral oziroma sofinanciral z neko drugo firmo oziroma z neko drugo inštitucijo in tukaj je pač, bom rekel, je bilo veliko stopnic do tega. Kako dolgo ste vztrajali pred izhodiščnih idej, da boste prišli in pa na koliko vrat županov ste potrkali, preden ste ugotovili, da to mogoče ni ta pravi način zaračunavanja? Zdaj, mislim, minila so leta, ampak ne zaradi tega, da bi pač mi toliko dolgo spreminjali pač taktiko, ampak predvsem to, da se obrne tudi tisto, kar si zamislil, ker včasih tudi, če imaš briljantno idejo, kako boš spremenil, če vidiš, če pokličem na občino, pa ne, dobim odziva, pa si iznajdeš pač varianto, ki je pa briljantna, pa bo, tudi ta varianta ne bo iz danes na jutri, tako da. Ok, in kje ste danes? Skratka, prišli ste od tega nekega direktnega zaračunavanja do tega, kjer ste danes? Kaj počnete danes in na kak način danes zaračunavate? Oziroma, kdo vam plačuje za te pametno prometno signalizacijo? Ja, moram tako reči, v začetku je bilo pač tak, da je bilo pač 100%, se pravi direkt, se pravi, da je pač kupec oziroma pač občina, država plačala 100% kupnino, danes je pa pač temu tak, da je, bom rekel, več kot 90% produktov, vsaj za zadnjo leto lahko govorim, je sofinanciranih in tudi kar se tiče skale prodaje,
in pa tudi bom rekel strokovnega pristopa je sigurno to se pokaže pač kot, se je pokazalo kot prava pot. Ne. Kdo to sofinancira? Zaenkrat nam pomaga Zavarovalnica Triglav, ne, zelo uspešno, pač za nami je en projekt, ne, in upamo tudi za naprej, da bo naš partner, seveda pa pač iščemo še druge načine, ne, skratka pač v sinergiji, ne, se pravi nekem pač povezovanju, ne, z ostalimi podjetji, mogoče tudi privatnimi, ne, da opremiš neko vas, neko občino, ne, ker pač dejansko kriza oziroma denarja pač državnega je res malo za take zadeve, kljub temu, da je efekt, bom rekel, na samo prometno varnost ogromna. Okay. Rusija ima malo več denarja kot Super Slovenija. Kakšna je tvoja izkušnja z ruskim trgom? Ruski trg, zdaj sam po sebi ne poznam, jaz vam bom rekel zelo ozko izkušnjo, pač imeli smo to, kar smo prvo vprašanje je bilo ta timing, ne. Mi smo imeli izredno srečo, da je bil projekt predstavljen podpredsedniku Ruskim železnic in on se je odločil, da hoče sestanek med z mano, ne. To je oseba, ki vodi, mislim, da 1000 milijardno podjetje praktično, ne, skrbi za investicije, ne, neskončnega sklada, ne. In tam, kot veste, pač ni tako pri nas, da je pač neka diplomacija, ne, mislim, diplomacija je že, ampak da bi se množica odločila, ne, tam se odloča pač človek, ki mu je pač zaupana ta naloga, ne, samo se je odločil, da bi rad imel, da so ruske železnice opremljene s tem produktom, ne. Seveda pač si je koliko nezaščitenih železniških prehodov ima ruske železnice? Zdaj ne evidentirano, pač mislim neuradno preko milijona, ne, drugače pa tam mislim, da 300 000, ne. In tukaj se je pač začela ta zgodba, ne, zgodba traja že 3 leta, seveda je pač zelo močna želja, tudi z njihove strani, se pravi pač oni komunicirajo z najvišjim vrhom z nami, ne, pač ne vejo verjetno, da je tu kakšno podjetje, ne, na drugi strani, ampak se sploh s tem ne ukvarjajo, pač ni zanima produkt in ta produkt bi radi imeli, ne. Zdaj, glede na to, da je pač bil embargo na bom rekel, in produkte in projekte, se pravi Evropa, Rusija, ne, se to za trenutek malo ustavilo, ampak zgleda, da je interes zelo močen, ker si želijo pač, da oziroma iščemo rešitev, no, da bi predstavili, bom rekel, del podjetja v Rusijo in tam proizvedli do konca te zadeve, ne, tako da Okay. Pač bom rekel, na to stopnico si verjamem, pač želijo vsa podjetja, ne, ko se pač iz nekih garaž, ne, preselijo neke pač posle, ne, ampak v našem primeru se pravim, jaz bom najbolj vesel, ko bo železnice imele produkt na nezdravljenih prihodih in ko bo dejansko realna vrednost, mislim, dodana vrednost to, da preprečuješ smrtne prometne nesreče, ne, in to je to, ne, zdaj, koliko bo denarja v zadnjih pustimo, ne, ampak mislim, da bo to ena zmaga. Sigurno neka, ko bo pomenila mejnik. Koliko preseno poje človek, preden gre na sestanek s predsednikom ruskih železnic? Zdaj, jaz mislim, da je vsak od nas, mislim, ne od nas, bom rekel, mislim, da ima vse pač eno tako žilco, ne, tist, kar ga veseli, da tist, kar je rojen, ne, dela pač kot da bi dihal, ne. Zdaj, mogoče nekateri še ne vejo, ne, ko pa zvejo, pa pač to upravljajo z levo roko, ne. Jaz ne vem, kak je biti pilot, ker me je strah letenja, tako da umrem, ne. Kar se pa tega tiče, ne, sem pač zagrabil sistem, se sedel na avion, zamudil malo na sestanek in to je bilo to, ne, in pač on je bil tam z, bom rekel, 12-člansko ekipo, pripeljal se s svojim vagonom. Grd me je gledal, ampak je bil zelo prijazen, pač, mislim, rekel pač, da bomo prijatelji, da ne se naučimo rusko. In to je to, ne. Okay. 15 minut in to je to, ne. Kaj glede na to, da ne piješ alkohola, vodka? Je bil problem, mogel sem si zmisliti, ne, mislim, da ne pijem alkohola, vse normalno, brez tega ne gre, ne, ker je že v luftu, ne, par kapljic, ne, ampak res je pa, no, kar drži za Ruse, no, ne za ruski trg, ker ga ne poznam, ampak za Ruse pa sigurno to, da ko je večerja, ne, spijo 2 litra vodka, recimo 5 ljudi, kot da nič ni, ne. Pravi tudi kolega, ko pa pije, je imel probleme s tem, ne, ker je na koncu bil malo motičen, ne glede na to, da ima izkušnje, mislim, malo več povedati. S tem trgom, ne? S tem trgom, ne. Okay. Hvala, Damen. Torej, poslovni model, pivotiranje, premetavanje gor dol. Zdaj mislim, mi smo štartali v bistvu tako, no. Mi, ko smo enkrat približno najdeli, kaj bi bilo nekaj, kaj bi ljudje uporabljali.
smo se odločili, da zdaj rabimo vsaj ugotoviti, komu bi to zaračunavali. In v resnici smo vrgli na mizo vse možne poslovne modele, ki smo se jih spomnili v tistem trenutku. Ne. In to je bilo od tega, že osnovna delitev, ali gremo zdaj na end userje, ali gremo na B2B, ali gremo na enterprise. Ne. Že to je bilo. In pol pač valjda vsak, zakaj je dober, zakaj ni, imamo tle šanse, kje je konkurenca. In pač bilo je tako, da na koncu smo mogli enega od teh napisati v poslovni načrt. Ne. In smo sprejeli Spet smo startup pri leta. startup leta. Ta startup leta je bil tako taka zabavna reč v našem ne, pač stvar je bilo tema, ne, in smo rekli, dajmo napisati unga, ki se sliši najboljše, ne. Pač, ko še rečeš, prodajali bomo userjem, se vedi, da boste. In smo valjda napisali, prodajali bomo Telekomom, ne. Ni da ni, prodajali bomo Telekom. In dejansko to je bilo mi si nismo predstavljali, kako greš in prodaš Telekomu. Kot prvo produkta ni bilo, kot tazga, ki bi res deloval, pa ki bi karkoli bilo. Kot drugo, kako kar greš pa rečeš, mi vam bomo prodali tole, ful je dobro. Dajte to res, mislim to, da prideš tja, koliko vas pa je? 100. Kako 100? Ja, 4 na projektu, pol pa še, veste, mi smo spin-off iz ene velike firme. Pa seveda se zmeniš prej z direktorjem une firme, če te kdo pokliče, reč, da ti sam reči ja. Tako da, no in pol v bistvu se je zgodilo to, da smo dejansko prodali. Telekomu. Velikemu Telekomu, ne slovenskemu. Tako da hvala Bogu v bistvu za startup leta, ne, ker drugače v bistvu pač ne bi šli prodajati Telekomom. To se je na koncu dejansko zgodilo pred startup leta, ja, mislim, to se je zgodilo vmes, med vsem tem. Tako da, ko smo prišli takrat na oder, smo že imeli pač pot k pogodbi, kar pa seveda traja še 1 let pri Telekomu. Ampak, in dejansko tako smo pol pač pristali v tem, ok, pa dajmo to res prodajati. In pol, ko smo to začeli in pač dobili še par Telekomov, pol smo prišli do tega problema, ki sem ga prej omenil, septembrskega, ki ni, ne vem narobe razumeti, to ni februarja nam bo zmanjkalo denarja in pol smo brez, to je februarja bo 0 na računu, pa moramo čakati do aprila, pa spet pride x amount of cash iz pač letnih pogodb, pa ne, tako pač ta likvidnostni problem je, okay. ne bilančni. Tako da iz tega smo pa rekli, ok, ne rabimo vse in še en alternativni vir prihodkov, plus to, da Telekomi so, nasploh taka velika podjetja so zelo težavne živali, v smislu, da mi smo imeli eno podjetje, kjer smo prišli na sestanek, se zmenili, vse je bilo zmenjeno. Direktor je bil za, marketing je bil za, tehnika je bila za, vprašali so, koliko hitro lahko to naredimo, v roku 1 meseca so lastniki zamenjali upravo. Sledil je 1 leto prostega teka Telekoma, ker zdaj je prvi level ljudi pod upravo je čakal, kdo bo zdaj nov direktor in kva bo njegova usmeritev. Vsi pod njimi so čakali, pa da itak nima sploh nobenemu ne za podpisati zdaj več stvari in vse se je ustavilo. In pol se vmes še ljudje zamenjajo tam in v bistvu po 1 letu si nazaj na začetku, po 1 letu si s pogodbo, ki je zdaj kar naenkrat teh ljudi, ki so sodelovali pri pogodbi, sploh ni več v firmi, nobenega od 15. In greš še enkrat čez vse. In še enkrat je treba razložiti, kako zdaj to paše v novo filozofijo novega direktorja. In pač to rata problem, če je na drugi strani startup, ne, ki se je pa nekako zanašal na teh, ne vem, recimo, da 50,000 evrov v prvem letu, ne, iz te pogodbe. In zaradi tega smo pol v bistvu, ne bom rekel pivotirali, ker nismo pivotirali, pač šli smo nazaj k unim začetnim biznis modelom, pa smo vzeli ta drugega, pa smo rekli, dajmo še tega zraven. Pa se je izkazal za totalen failure po pol leta, pač ta drug je bil B2B, ki je grozen na tem segmentu. In smo pač tega vrgli stran in zdaj smo še v B2C. Zdaj smo pristali tam nazaj, kjer smo najprej na začetku tega B2C smo prvega ščrtali in smo rekli, to ni šans, da gremo kadarkoli sem, ker tle so sam stroški. Ampak pol, čez 3 leta, ko pol produkt ni več tisto, kar je bil in ki ga znaš zmarketati drugače in ko ne ponujaš več, to je Dropbox, ampak ponujaš nekaj drugega, rata tudi kar naenkrat smisel. Super. Kako se zdaj v bistvu razlikuješ v B2C segmentu, kak je vaš diferenciator od Dropboxa, OneDrive-a, kako v bistvu ga predstaviš? Zdaj naša najlažja predstavitev je, kufer bo nekoč ratal vaš
Google za vaše file. Prav, Kufer bo una aplikacija, v katero boste šli, upisali noter, jaz iščem sliko iz leta 2008, na kateri sem na morju, in Kufer vam bo najdel to sliko, ne glede na to, a ste jo dali na Dropbox, ali na Facebook, ali na Instagram, ali vam je nekdo poslal kot pripomko v mailu. Se pravi, kar postaja Kufer je to, da noter povežete vse, kar pač imate, kjer imate dotike. Ker to je bilo to, kar smo zaznali, da je pa danes ratal pri uporabnikih problem, da pač danes vsi imajo Dropboxe, vsi imajo Facebooke, pa ljudje nas tegajo na slikah, pa nam pošiljajo po mailu, ampak na koncu to najdete čez en teden. Ne? Mislim, jaz včasih zagonem 3 ure na dan, zato ker iščem en file, ki mi ga nekdo poslal in se zdaj ne spomnim, ali mi je poslal link na Dropboxu, ali mi je poslal to po mailu, ali mi je to share'il, ne vem kje, ne? In pač naša rešitev je bila, ali lahko mi naredimo aplikacijo, v katero jaz povežem vse te svoje račune in na koncu pač imam en search čez to. In to je cilj. Nismo še čistem, trenutno povezujemo te najbolj znane storitve, ne? Ampak lezemo tja. Pa vmes storitve umirajo. Tako da, recimo pač en let smo poslušali, a bi lahko dodali, zdaj sem že pozabil kaj, Voalo, mislim da, a bi lahko, mi imamo ful uporabljamo Voalo, lahko dodate Voalo in Voala je prejšnji mesec objavila, mi zapiramo firmo. Tako da v redu je. Smo vedeli, da ni treba. Cool. Andraž, poslovni modeli. Ja, to je tako, v bistvu je dosti zoprno vprašanje. Zakaj? Sploh evolucija poslovnih modelov. Znotraj firme se ponovadi dogaja svašta probaš. Pa tako, ko prebereš, kako idealno narediš, canvas, zračunaš, kaj po tistim pogreš tisti delati, ne. Lej, dobra vaja v slogu, ampak to ni tisto, kar se v resnici dogaja, tako, kar se je vam levo pa desno, ne. In v bistvu pač kot institucija se veliko več stvari naučiš, kot kdorkoli od odzuni sploh vidi. In zdaj, jaz lahko sicer dam zgoščeno varianto tega, ne. Samo tisto, kar bi rad opozoril, ne, je, da v zadnje je toliko majhnih detajlov, pa toliko drugih stranpoti, ki bi rabili nekaj ur, da gremo skozi vse, ne, da se je malo nevarno včasih učiti na teh lekcijah, kako so firme našle svoj biznis model. Poleg tega, da vsi podjetniki seveda hočejo neko zgodbo furati in zaradi tega nikoli ne povejo vseh detajlov, sploh če kaj ne bi čist vklapali se v zgodbo. Ne. Tako da tukaj vedno biti pazljiv, ne, ko podjetniki, ja, sem bil, ne vem, mogoče tvoja nesreča, ne, je resnična, ampak ogromno je teh zgodb, koliko krožijo, ki so v bistvu post festum utemeljitve nekih idej. In je zelo tako pazljiv biti. Hočeš kaj dodati? Ne. Aha, okay. No, lahko pa grem tako na hiter skozi nas. Po dveh, se pravi, nekaj smo naredili za multimedijski center TV Slovenija in po 2 mesecih smo obletali vse medije v Sloveniji in ugotovili, da pač ta izdelek je povsem zgrešen, da ne bo šlo in pač back to the drawing tape. Nisva imela nobene ideje, hotela sva nekaj v tem spaceu delati, približno nekaj s to tehnologijo, ampak kaj pa sploh nisva vedela. Boštjan je hodil na sejme evropskih televizijskih hiš, da bi ugotovila, bi lahko drugim hišam prodali. Potem jaz sem se ukvarjal z nekimi drugimi tehnologijami in na kar Boštjan pač reče, dajmo se prijaviti na ta seedcamp, ne, en od teh bootcampov startuperskih. Ne. In ok, kva bomo prijavili na seedcamp, ne. In potem je iz tega potem prišlo, ja, kva bi znali narediti, da bi bilo verjetno malo bolj consumer, pa tako pa ono in potem po nekaj časa se pravi išlo iz tega, da nekaj moraš se spomniti, pa sva se pa navdušila nad idejo, da bi pa lahko v bistvu to, kar smo hoteli za TV pa za medije, da bi bili tuli, se pravi orodja za njih, da bi v bistvu jih lahko demokratizirali, pa lahko povsem ponudili ta orodja, ne, blogerjem, piscem na forumih itd. In pa smo se s to idejo prijavili, ne, ki je bila zelo široka. Potem pa, ko smo bili sprejeti, smo mogli, ok, zdaj imamo pa 3 mesece, nekaj moramo narediti, zdaj moramo pa nekaj zelo zožati, ne. In smo se zožali na blogerje in naredili produkt samo za blogerje, tisti prvi prototip v 3 mesecih in potem v bistvu launchali to na podlagi prototipa, fundraisali, brez kakršnega koli biznis modela, launchali to, po nekem naključju to ni bil čisti flop. In so ljudje kar začeli uporabljati. Zelo dober, spet malo po naključju, malo zato, ko smo delali zelo dober marketing, se pravi, predvsem skozi PR smo na začetku imeli, kar je nekako potem nam dali
tisti zalet na začetku, da smo nadaljevali, in potem smo pač nadaljevali in prvo let nismo vedeli, kje bomo kaj zaračunali. Pol drug let je začel denarja zmanjkovati, smo začeli razmišljati, kako produkt obrniti v to, da bomo kaj zaračunali, ali bi zdaj končnim uporabnikom, ali bi oglaševalce imeli, ali bi medijem spet zaračunali za ta tool, ampak zdaj za druge, te bolj večje ameriške online medije. Ne? In spet smo naredili te cikl, se trikrat investirali veliko v to, da smo razne produkte zgradili ali pa vsaj usmerili produkt, pa ne uspeli. Potem smo v bistvu razne tipe oglaševanja in smo ugotovili, da v SEO oglaševanju pa tisti produkt, ki ga mi imamo, s tistimi userji bi pa dober delal. Potem smo začeli to razvijati, smo prodajalca dobili za to, ni šlo, smo se odločili, da gremo še vse naprej, probati smo drugega prodajalca in začeli rasti. Tako, kup takih gorih dol. No, in potem smo pa nekako prišli do tega, da zdaj pa imamo ta tip oglaševanja blogerjev, medtem ko pišejo svoje članke. Zdaj pa to next big thing, zdaj treba pa to samo poskalirati. In potem smo se 2-3 leta trudili to pač poskalirati in tisto, kar je bilo, pač imeli smo neke uspehe, količina prihodkov je vztrajno rasla, tako nikoli nismo bili profitabilni, ampak smo že tako kar resne prihodke imeli. V ekipi pač 20-30 ljudi takrat. Na kar smo ugotovili, da ne glede na to, kaj naredimo, mi ne vidimo, kako bi prišli iz, ne vem, recimo, da smo takrat delali 4 milijone na leto na 40, na 400. Ne? In smo se začeli praskati po glavi, a lahko iz te pozicije, ki jo imamo, spet nekam drugam gremo. Ne? A bi delali za e-maile, smo vmes že nekje za e-maile, tako kup nekih stranpoti, no, ki jih se ne vidi, ne, v resnici. In vmes moraš pa skozi nekako še vse veliko discipline držati, da se ne razletiš pa kompletno. Ne? Vsakič samo eno stvar novo hkrati, ne? Bog ne daj par stvari hkrati testirati. Ne? Nas je kar veliko šal, ko smo to počeli. Ampak naučiš se lahko sam na lastni koži. Spet ne, potem pa svetovalca za produkt smo dobili, pa smo si opravili glavo z vsemi najnovejšimi mantrami. In potem smo šli in smo rekli, smo takole zasidrani, zdaj imamo pa ta long tail, pa lahko en drug tip oglaševanja na tem long tailu interneta naredimo. In smo vse preračunali in smo šli tisti delati in smo ugotovili, da tisti ne deluje. Da v bistvu tistega trga ni to, kar smo mislili, da smo prepozni, v bistvu, da smo se spomnili, da par let nazaj smo imeli to idejo, pa če bi jo takrat eksekutirali, bi mogoče bili čist druge. Ne? Potem smo rekli, ne bomo to, bomo drugače, bomo bolj tule v drugo smer obrnili. Pa smo kupili v bistvu spet nekako Boštjan je prišel na idejo, da smo 2-3 plugine, tako ekstremno popularne, ker ljudje niso vedeli, kaj bi z njimi naredili in smo jih kupili od avtorjev za ne preveč veliko denarja. Smo pol network iz tega naredili, pa smo to probali, pa tudi to ni šlo. Potem smo pa v bistvu ugotovili, ne, ko smo pa prodali, nekaj smo pa vendarle prodali, da znamo pa prodajati te oglaševalske kampanje za vsebine. Ne. Smo rekli, dobro, pa dajmo probati iz tega narediti nekaj. No in potem tukaj smo pa, to pa bilo recimo, da 2 let nazaj začeli pa resno razmišljati, mogoče ne bomo tak, temu bi se rekel, vertikalen network, kjer imaš v bistvu in svoj oglasni prostor in si exchange in prodajaš, ampak smo pa dobri kle v tej prodaji na dnu. Ne. Dajmo zdaj narediti najboljše tehnologije za prodajo oziroma stališča kupca za nakup oglasnega prostora, ne. Če smo bili dobri v prodaji oglasnega prostora. In smo potem šli in spet seveda moraš celo firmo obrniti. 5 ljudi mogoče lahko v veliko krajšem času, ko firmo 30 ljudi obrneš. Ne? Moraš tudi mogoče zamenjati nekaj ljudi, da lahko to narediš. Pa smo 1,5 leta rabili, da smo se nanišanili na nov produkt. Skrbi za to, da ta star še vedno nos nekaj denarja. Ne? Potem, ko se nanišaniš, smo zdaj recimo let pa pol v tem novem produktu, ki je v bistvu, če zelo na kratko razložim, zdaj veliko vsebin se ustvarja, ne, kjer so brendi pogruntali, da pač oglaševalske kampanje z banerji na internetu ne delajo, zato morajo same vsebine, ki jih potem po eni strani na Facebook pa podobno tako organsko, po drugi strani pa vseeno morajo dodatne bralce dobiti, ne vem, zavarovalnica naredi članke o tem, kako pipe po zimnavju zmrzelne, kaj treba narediti za vzdrževanje avtomobila pa tako naprej. In poleg organskega Facebook tudi bralce pač kupijo na te vsebine njihove in mi jim pomagamo v bistvu
najti prave bralce in najbolj učinkovito v bistvu zakupiti oglasni prostor za njihove vsebine. In potem smo to šli in potem smo to delali in smo ugotovili, da v bistvu pa investitorjem ni všeč način, kako mi prodajamo, ne našim trenutnim, ampak tistim, od katerih smo za naslednjo rundo nekako se zanimali. Ne. Smo ugotovili v bistvu, da so neki novi trendi v oglaševanju, kako moraš to zaračunavati in skozi vsake pol leta nekaj bistvenega ugotoviš o svojem produktu, o svojem trgu in iskren povem, zelo malo v bistvu od tega se navzven vidi. No. In zelo težko v bistvu se z mamo pogovarjaš, ko si v zadnjem letu naredil pol. Ne. Ja, če vedno delamo isto, vse zdaj čist drugače. Tako, če sem dal to malo vijuganje, v bistvu predvsem bi poudaril na ogromno nekih stranpoti, ki se nazaj potegneš, pa spet probaš drugo. No. To je tisto, ki mogoče se premalkrat vidi. No. Zdaj, omenil si tudi investitorje, ker se približujemo koncu, mogoče še na kratko o pomenu, skratka, vi ste kar nekaj rund investicije dobili, kako pomembna je bila ta investicija za vas, plusi, minusi? Ja, izjemno, mislim, takrat smo v bistvu, težko bi vedel, kje bi bili, če bi šli po drugi poti, to je vedno nemogoče, ampak lahko pa povem, da pač imeti dobre investitorje je ena bistvenih stvari, ker če niso investitorji poravnani s tabo, je zelo, zelo težko v bistvu razvijati posel, no? ker ti skozi nekdo lahko skače od odzadaj v zgodbo z nekimi svojimi drugačnimi vizijami. In pravi investitor dejansko pač se odloči za podjetnika in ga potem podpira na vse možne načine. Hkrati, ne vem, mogoče podobno izkušnjo imate kot spin-off, no? Kako je pomembno, no, da ne vsiljujete ali investitor ali glavno podjetje svojih idej preveč. Ne. Sej mora dati resurse malo na voljo, ampak ne pa je podjetnik tisti, ki mora voditi in se odločati, kam se bo pivot zgodil. Je bil pravi investitor sreča ali ste v bistvu... Lej, sreči moraš pomagati. Okay. Vložili smo ful energije v to, da smo točno tega investitorja dobili, ampak ja, seveda, na koncu je tudi sreča zraven. Sreča je pač na strani drznih, včasih rata, včasih ne, včasih vse prav narediš, pa ne bo rata. Ni tukaj formule. No. Okay. Hvala. Damjan, investitorji? Ja, ok, pri nas je zgodba v bistvu dosti drugačna, kot pri Zamanti. Mi smo na začetku sploh tako, kot sem prej povedal, no. Nam je zelo koristilo, da se govori, da smo spin-off velike firme, čeprav ni bilo čistko. Mi smo imeli v bistvu angelskega investitorja, ki je pač nam zagotovil ne toliko finančno, kot pač neke osnovne pogoje v smislu pisarn in takih zadev. In on je bil pač direktor te firme, zato smo pol, kadar je prišlo prav, govorili, da smo pač spin-off iz firme, čeprav v resnici firma kot taka ni imela nič z nami. In pol v bistvu hmal potem, zato, verjetno zaradi tega, ker smo v bistvu v zelo kratkem času, bi rekel pol leta, uspeli podpisati pogodbo s Telekomom, ne, velikim tujim. Smo imeli takrat pol veliko ponudb, ampak pač to je firma je stara pol leta. Ne. Sprav, ponudb je veliko, ampak nobena ni taka, da ti bo spremenila življenje, no, tako bom rekel. Ne. Nobena ni njihova zdaj, ne vem, zadnja runda, ne, ampak to je tako, ne, takrat investitorji vidijo ful dober potencial, sveda dal bi pa 20 urjev za, ne vem, po možnosti 95%, ne. Če gre 96, še boljše. In takrat smo pač nekako sklenili, ne, lej, zaenkrat je v redu. In v bistvu smo imeli eno tako zavestno odločitev, v kateri smo se odločili in smo sami kot 4 ustanovni, do zdaj mislim, da vrgali v firmo že vsaj, ne vem, 150 urjev. Prek tega, da ne vem, eno leto nismo imeli plač, se pravi, na vse možne načine, ampak veliko smo vložili v firmo in v bistvu veliko zaradi tega, ker se nam je zdel, da smo na trgu v bistvu nekaj uspeli narediti. In se nam je zdel, dajmo probati stisniti to, do kamer gre, če pa ne bo šlo, bomo pa razmišljali takrat, a gremo res po investicijo ali ne. Tudi zato, ker pač, ko je nekaj časa minil, smo bili zmer bolj v tem enem, ne vem, kako bi temu rekel, ampak zelo sem v tem nekem duhu, ali nam bo uspel, ali pa bomo zaprli. Nočemo pa zdaj vzeti investitorja, ki nam bo pol 3 leta težil, da ne smemo zapreti, zato ker je še ena majhna šansa, da če pa pivo tam vsem pa nekaj bo. In pa po eni strani smo si
prej Andraž omenil, da pač njihovim bodočim investitorjem ni bil všeč njihov poslovni model, oziroma kako se prodaja. Mi smo si tle dost, sploh te tuje investorje odtujili s tem, ko smo v štartu, ko smo pač vse te poslovne modele. Ena stvar je, ki kakorkoli spreminjamo poslovne modele, ena stvar, ko ostaja enaka in to je, mi nikoli ne bomo v poslovnem modelu služili na podatkih na kakršenkoli način. To je pač ono, kjer se mi hočemo diferencirati od vseh firm, ki so naša konkurenca, ker pač vsi vemo, da Google, Dropboxi, Microsoft in tako naprej, oni v bistvu lahko stvari dajo za ston, zato ker oni denar dobijo z tega, da gledajo stvari, ki jih ti tja gor naložiš, na tem delajo analize, ugotovijo, kaj te je všeč in ti pol v Gmailu servirajo reklame. To je njihov poslovni model. Pač ljudje vejo, da je to njihov poslovni model in to je njihov poslovni model. Mi smo pač že v štartu rekli, vaši podatki pri nas so vaša stvar. Nas ne zanimajo in pač nikoli ne bomo poskušali tega kakorkoli monetizirati. Prav nikoli ne bomo gledali, kva imaš ti tam gor in ti pol serviralo glase za avte, zato ker imaš full slik avto. Pač tega ne bomo počeli. In pač je pa to trenutno najbolj razširjen poslovni model pač B2C segmentu. Pač vse velike firme ga furajo, razen Apple, pač Apple služi na hardwareu. Ampak in valjda tudi investorji so hype na to. Investorji pač pridejo in rečejo, valjda boš monetiziral podatke, podatki so danes ono, kar monetiziraš. Mi smo rekli, ne, mi verjamemo, da so ljudje za servis, ki je pošten in ki jim nekaj prinese, na koncu mogoče pripravljeni tudi nekaj plačati. Pač vse ne v štartu je zastonj za vse, ampak mogoče so pa nekoč pripravljeni nekaj malega pa plačati. In zato so naše cene nizke, ampak so, pač nekoč za pač upgrade. In ne vem, jaz še zmeraj stojim za to in pač kot firma stojimo za tem, da pač dokler smo mi tukaj v tej firmi, bo pač poslovni model ostal tak, mislim, brez tega elementa. In tle je bilo ono, ker smo tudi v bistvu ugotovili, da s res tujimi investorji Silicon Valleyja težko prideš čez, če jim naprej poveš, mi nikoli ne bomo zaračunavali za monetizacijo podatkov. Tam pač Amerika je precej drugačna od Evrope. Evropa je ta privacy v Evropi je na dosti drugem levelu kot v Ameriki. Jaz bi bil vseeno, tudi v ZDA pač so investitorji zelo različni in jaz si čisto dam predstavljati, da pri marsikom prideš tudi s tem, sam s tem si pa res pač zožeš. Sej, tudi, mogoče nisem tudi jaz dobro povedal, pri nas pač se je cela industrija premikala in v bistvu investitorji so prepoznali to prej, preden smo mi. Mi smo šele pol leta kasneje to ugotovili, da oni so pa videli tam na firm, ki so videli, kaj se dogaja. In včasih je dobro ustrajati na svojem, včasih se je dobro pa prilagoditi. Zdaj pa, da bi pa to vedel, pa you never know. 5 let bova pol povedala, bova primerjala. Peter, investitorji? Ja, poslušam tudi sogovornika, vidim, da imamo čist različne svetove, edino, kar nam je skupno, pač iskanje kupcev, ki je pa pač čist, ki je pa tudi edina stvar, se mi zdi. Zdaj mogoče, ne vem, jaz se podjetja oziroma podjetništva nisem lotil zaradi tega, ker bi pač iskal denar, ampak dejansko tako pač iz naivnega pač, res imel nesrečo, ni izmišljena zgodba in pravzaprav sem produkt hotel narediti za svoj uvinek, bom tako rekel, nisem ga mislil prodajati. Če ne bi 100 ljudi mi rekli, pač potem, mislim, 100 ljudi, meni mi ni rekel razen, prej, ko ste rekli, ko smo se pogovarjali glede pač, kaj je že skeptičnosti, bil je en človek in ta človek je bil moj sosed, ki mi je prepričal to, da sem sploh šel v nadaljno zgodbo. In ko se je pač ta proof of concept dokazal, da je pač to res koristno, so prišli na vrsto pač, bom rekel, te finančne zadeve. Zdaj po našem primeru SPS, zdaj pač koliko ste, verjetno niste toliko, druga stran pa seveda za tem pa investitorja. Zelo se strinjam s tem, da mora biti investitor poravnan, se pravi sporedno, do določene mere. Zdaj pač mladi ljudje smo zelo trmasti, kadar se zapikneš v neko idejo, od tega ne odstopaš, kar je normalno, ampak zapikneš se pa tudi v bistvu nek svoj pogled, ki pa ni nujno v tistem trenutku najbolj pameten. Zato je včasih dobro, da investitor ni poravnan s tabo in jaz sem imel srečo, da pač je bil moj investitor oziroma naš investitor tist, ko je vlekel stvari čist na drug pol, ampak ne z vidika, da bi hotel slabo ali pa da bi pač urival svoje produkte, ampak zato, ker je videl pač napačen model oziroma pristop.
ne, in tukaj nas je, bom rekel, čist resetiral, ne, nas premlatil, ne, v smislu ne zdaj fizično, ampak kar se pogledov tiče, ne, in nastavil, bom rekel, parametre, ne, ki so pa nesli naprej, ne, bom rekel, ki so pač hitreje prišli po rezultati. No. Se pravi, da pač se mi zdi, da je zelo pomembno, ne, da je investitor neka avtoriteta, neka oseba, ki se spozna na posel, ki je približno v tvojem poslu, logično, ne. Zdaj ne verjamem, da bi nek strojnik ne investiral v vajno podjetje, ne, ker se meni še zdaj ne sanja, kaj delata. Pardon, no. Saj razumem, ne, mislim, šala, ne, ampak in tukaj pač se mi zdi zelo pomembno to, no, da je pač seveda v tvojem segmentu, ampak da pač je pa, bom rekel, par nivojev, če ne ogromno nivojev nad tabo, da ti zna svetovati, pa te zna potegnati stran, kadar pač lineš napad. Ja, bluziš. Ja, jaz bi tukaj dodal, no, mogoče sem bil drugače razumem, ampak pomembno investitor je ravno to, da ti prinese tisti viewpoint, se pravi tisto zorno točko, ki jo sam ne vidiš. Investitorji, vsaj profesionalni, recimo ogromno pač dobijo iz industrije poslovnih modelov, vsega živega, vidijo veliko več, ne, pa so videli veliko več razvojev firm, kot si jih ti videl. Ne. Edino, kar se mi zdi pomembno, je to, da pač te investitor pove, kva ve, ne, te tudi oklofota, ne, ampak na koncu ti pa pusti, da se ti odločiš. Ne. To je tisto, kar se mi zdi pomembno. Ne. To se strinjam, ne, mislim, z to mogoče pozabo, ne, najbolj pomembno je, da ti na koncu pusti narediti napako. Ne glede na to, pač itak cilj se bo dosegel, ampak napako more, ne, se je normalno, ne, zdaj pač ne držimo napak, ne, če jih ne naredimo sami, ne, se nikoli ne bomo z tega nič naučili, ne, in to je važno pri učitelju, pri mentorju, pri investitorju, ki tudi je mentor, ne, da ti to dovoli, ne. Če ti to ne dovoli, ne, potem se prenese po moje, no, vsaj ta del na nekoga drugega, se pravi na njega, in to pač ni pol več tvoja pot. Važno je, da ohraniš pa vse svojo pot. Ne. Okay. Dovolimo še eno vprašanje. Ok, tam zadaj Blender. 100 gigabajtov tvojih. Ask dela prometno signalizacijo. Ja. To je taka stvar, ki ne bo tako hitro doživela neke totalne disrupcije. Kufer se ukvarja z podatki. Podatki se tudi ne bodo bistveno dramatično spremenili. Potem pa pridemo k Zemanti, ki se ukvarja s contentom. In content je pač, po mojem mnenju, vsaj res taka subjektivna reč, ker pač se to konstantno spreminja. Ne? Pred tednom dvema Medium objavi, da bo začel brende povezovati z kreatorji contenta na svoji platformi. Ko pride taka novica do Zemante, kakšna je reakcija? Super, mislim, za nas vse, kar brendi več kontenta sproducirajo, je na koncu več posla za nas. Tako da to je super. Je pa tako, ne, čist prav, no, in jaz mislim, da pri podatkih se tudi ogromno dogaja, no, ampak recimo te industrije, ne, tisto, kar v teh industrijah iščeš kot podjetnik, je ponavadi ravno to, kar se nekaj spreminja, pa upaš, da si videl nekaj pred drugimi, ne, mogoče je to ta timing, ne, če se vračamo nazaj. In zdaj pa tako, to te lahko zelo hiter povoz, ne, lahko si en let na višku in naslednji let povoz, tisto, kar moraš je pa sam sebe včasih reinventati, včasih še bolj globoki to neko zgodbo. In mislim, da pač, ja, to so zgodbe, ki se zelo hiter spreminjajo. In pričakujem, da bom čez, ne vem, 2 let imel v Zemanti, kaj točno delamo, pač spet malo drugačno zgodbo. Mislim, da par stvari bo ostalo enakih, ampak bom rekel, ne, tisto, ki sem pravil 2 leti v kibli nazaj, pa ne mi verjeti, poslovni model smo mogli čisto drugače spremeniti, da je šlo čez. Ne. In to je nekaj normalnega v teh industrijah. Če imaš res fiksno idejo, kaj bi rad delal in se ne prilagajajo levo, ne desno, je mogoče boljše v drugih industrijah biti. No. Jaz bi sam dodal, ja, pri nas podatki se res, dobro, to, da se ne spreminjajo, relativno stvar, ampak je pa pri nas mogoče kreatorji našega trga, ne, so pa mogoče še malo bolj hitri pa še malo bolj na nož med sabo, kakor Zemanti. Čeprav tudi advertising svet je, ker pač na koncu je pa pač svet, v katerem se mi trudimo boriti za svoje, ne,
je pa svet, ki mu vladajo Amazon, Google, Microsoft in to so firme, ki so v zadnjih 5 letih v bistvu uspele malkane ubiti velikane pač prejšnjega stoletja. Mislim, zdaj so se dogajali ogromni mergeri in še se bojo med proizvajalci diskov, med proizvajalci računalnikov in to sam zaradi teh parih startupov izpred 15-20 let. Pač zdaj posledica Amazona in Googlea je bilo pač ker največja združitev v zgodovini teha, zdaj, ker sta se Dell in EMC. Prav EMC nekoč sinonim za serverje, kar je menda v tem corporate svetu pomenil extra money charge. Pač firma, ki je bila tako 15 let nazaj, s komorkoli se pogovarjal, jaz, ki sem bil v tem svetu računalniškem, je bilo server EMC. To je bila firma, ki je imela kapitalizacijo večjo od slovenskih proračunov. Danes, mislim, pač zdaj se je pač prodala, ker usiha, ker ne najde več trga, ker ji prihodki upadajo. In pač ta naš svet je tako, pač zadnjič je bila nekje statistika, da Amazon vrže v enem letu ven 670 novih funkcionalnosti v svojem core produktu, samo v core produktu, kar je pač AWS. Zdaj je rato AWS, pač, ker je zdaj na zadnje Amazon je zdaj rato profitabilen iz podatkov. To je zdaj neverjetno presenečenje za cel svet, ker zdaj zdaj v tem quarterju so s podatki zaslužili toliko, kot s celim retailom v Ameriki. Kar je, mislim, profita so ustvarjali, ne zaslužili, profita so ustvarjali tle toliko, kar na celem retailu v Ameriki. In to je pač dejansko nov svet in ta svet se spreminja vsak dan in jaz moram reči, da pač včasih se zbudiš in bereš novice včerajšnjega ameriškega dne tako z navdušenjem, včasih pa pač si pa na unem momentu, ki pravijo, da je edino vprašanje, ki ga more pač direktor oziroma šef znati odgovoriti kadarkoli za to, da je lahko šef in to je kva pa zdaj. To je menda edina stvar, to je tvoja edina služba. Da pač v kjeremkoli trenutku, ko te kdorkoli zaposlenih vpraša, kaj pa zdaj, da imaš odgovor. Eno vprašanje še imamo za tiste, ki ste šef iz enega šefa. Kdo je tu kakšen šef še, ki ima kakšno vprašanje? Ne? Mogoče za Peter, evo, 100 giga, 20 tvojih. Prometna signalizacija. Hvala, evo. Podarim Andražu, ko se je pripeljal iz Ljubljane. Glede prometne signalizacije, to je zelo splošen, zelo splošna tema, tako da bi rekel, da se računalništvo ne bo več spreminjalo. Bom rekel, znotraj pač tega produkta ali produktov, kar jih ponujajo, sigurno bo velika sprememba, sploh v inteligentnosti. Ko sem prej omenil, pač avtomobili danes že vozijo sami, testirajo, mislim, da celo Google ustvarja nekaj, vsak pač velik player pač nekaj dela na tem, in temu bo sledila, oziroma bi mogla slediti tudi prometna signalizacija. In tukaj bom rekel, mi delamo na tem, sigurno nismo edini, ampak spremenila se ne bo, pa tudi spremenili ne bo naše podjetje, spremenili bo pa sigurno, bom rekel, varnost na naših cestah. Ne samo tu, ampak vse posod. Recimo prometne nesreče, ki jih mi odpravljamo, teh se zgodi na leto recimo 2000, 3000, sam zaradi razloga, recimo, neupoštevanja prednosti, oziroma pač zaradi tega, ker pač nekdo spregleda nekoga, ker nimajo informacije. In bom rekel, če to spremenimo, s takšnim produktom ali pa podobnim produktom, mislim, da smo spremenili sigurno, ne samo kulturo, ampak zelo veliko temu, da se te prometne nesreče, ko so čista neumnost, praktično odpravijo. In jaz mislim, da tukaj bo revolucija, zdaj ali bomo pač, kolkem delu bomo mi vključeni noter, bomo videli, ampak si pa nadejamo sigurno, zato smo tu, da bomo del te zgodbe, pač zavedno, bom tako rekel. Krasno, zato super istočnico za zaključek. Jaz bi se vsem zahvalil za ta prijeten izčrpen klepet. En aplavz, prosim.
skratka pač neko spoznanje, ne, da edina stalnica so spremembe v tem stetu, ne, in edini lastnost, ki vas ponese čez te spremembe, so v bistvu vztrajnost na koncu pod črto. Tako da, evo, zdaj vas vabim, da še vztrajamo kako minutko tam za šankom, pa še kako rečemo o reševanju tega sveta. Vam še enkrat hvala za pozornost, udeležbo, pa se vidimo prihodnji torek.